V odgovoru na naše novinarsko vprašanje, zakaj smrdi iz njihove bioplinarne v Črnomlju, so zapisali, citiram: "Iz Petrolove bioplinarne v Črnomlju se smrad ne širi, gre pa more biti za vonj, ki se pojavi ob gnojenju z digestatom, ki je proizvod te bioplinarne." Konec citata. Ker pa krajani opozarjajo, tako županja, da smrad prihaja z območja bioplinarne in prašičje farme, po noči pa najbrž nišče ne razvaža te gnojevke ali digestat ali kakorkoli se temu reče, oziroma karkoli vozijo v teh velikih cisternah po naših poljih. Ostaja le še možnost, da je vir smradu prašičja farma. Namreč, zjutraj ob dveh zasmrdi, ljudje zapirajo okna, seveda se jezijo, mene klicarijo in seveda tudi druge, tako da je zelo pestro in res napeto in potem čez uro pa pol neha smrdeti. Če torej drži Petrolova trditev, da vonj ne prihaja iz bioplinarne, kjer so, kot pravijo, imeli leto že 9 inšpekcijskih pregledov, se odgovor, zakaj smrdi, nahaja na prašiči farmi. Vzrok za smrad je in tega je treba odpraviti in tukaj morajo ustrezne institucije seveda svoje narediti. Je prepričana županja.